Let's go, Gogi. Gremo. Gogi, res sem bil vrhunski športnik, to tako, tako vsi vemo, ampak tudi čudovit človek. In Gogi je odličen igralec, NBA igralec, igra med najboljšimi svetovnimi zvezdniki. Gorana bolj kot športnika vidimo kot človeka z velikim srcem, ki se razdaja, ki zna prisluhniti, ki zna pomagati in je predvsem dober motivator. Druži se z vsemi, slika se vsemi, tako da res svakamu čast, da je dejansko ostal tak, kot je bil. Se super ekipa, super vzdušje, otroci so bili zelo pridni. Gogi, tako eno veliko sonce z nasmehom na obrazu ves čas. Gogi pa tudi sam res ful pripomogel k temu. Zelo je bil dostopen za otroke, za vse nas. Kar je meni najbolj impresionira, da je ostal tak, kakor še ni bil, ne? Da ga niti slava, niti denar, niti uspehi niso spremenili. Mislim, da je zaradi tega to, kar je, pa da ga imajo otroci in ljudje radi. Po mojem je to, da spoznajo Gorana v živo, pa da z njim trenirajo, to je, mislim, da je izpolnitev sanj za ta male. Jaz mislim, da je to fenomenalna stvar. Težko si je predstavljati, da športnik takšnega kova si vedno znova jemlje dragocen čas in organizira to vrstne kempe za mladino. Oseba z velikim srcem, to se vidi tudi na parketu in želim, da tako ostane, pa verjamem, da bo. Ja, v Gogi Camp zelo smo veseli z udeležbo, veselimo še že naslednjega 2019.